Веселі музиканти, веселі музиканти, принеси нам веселі свічі радості на свет. Веселі музиканти, веселі музиканти, забризка і запой мощно на нас. Веселі музиканти, веселі музиканти, широко нам розстигни, широко нам розстигни, широко нам розстигни слати міг. Vam prijeten glasbeni pozdrav. Tudi nocoj bomo pletli niti med notami in izbranimi besedami, skupaj z ansamblom Donačka. Zanimiva glasbena zasedba nam bo nocoj odigrala kar nekaj čudovitih skladb, ki so jih predstavili tudi na raznih festivalih. Sicer so pa navdih za svoje ime našli kar v svoji okolici. Donačka gora je za njih zagotovo priljubljena turistična destinacija. Zato njeno ime s ponosom nosijo tudi v imenu.
imenu ansambla. Dobra polovica meseca aprila pa je zagotovo tudi pomembna za štiri ansamble, ki se bodo predstavili tudi nocoj. Naj se glasbeni večer zares začne, vas pa z veseljem povabim na kratek potep v Rogatec. Danes je naša ekipa obiskala občino Rogatec, ki se nahaja v jugovzhodnem delu Slovenije. Leži na prehodu južnih obronkov vinorodnih Haloz v dolino Zelenega Posotelja. Tukaj se skrivajo redki in dragoceni biseri narave, kulturne ter zgodovinske dediščine. Sakralna dediščina Rogatca je zelo bogata. Nadžupnijska cerkev svetega Jerneja stoji na južnem pobočju Grajskega hriba. Zgrajena je bila v tako imenovanem štajerskem baročnem slogu v letu 1738. Sestavljajo jo zvonik in ladja s tlorisom štiri peresne deteljice. Razglašena je za kulturni spomenik. Pod cerkvenim obzidjem se nahaja kip svetega Janeza Nepomuka, ki je narejen iz peščenjaka. Tukaj so se že v preteklosti križale pomembne trgovske in prometne poti. Tako se Rogatec uvršča med najstarejše trge na Slovenskem. Na trgu stoji tudi Marijino znamenje, ki je povezano s kugo, katera je v preteklosti morila na tem območju. Nadaljevali smo potep po Rogatcu in naleteli na veliko tablo z napisom Muzej na prostem. Toliko zanimive preteklosti in kulturne dediščine na enem mestu. Rekonstrukcija obrtniških in gospodarskih objektov nas popelje v preteklost. V muzeju je poskrbljeno za vodenje in izvajanje zanimivih pedagoških programov za mladino in odrasle v šegah in navadah kmečkega prebivalstva tega dela Slovenije. Zdaj pa na dvorec Strmol, ki je bil prvič omenjen leta 1436. V 16. stoletju so ga s prezidavo nekoliko spremenili in je izgubil utrdbeno vlogo. V dvorcu je bilo tudi okrajno sodišče, o čemer pričajo še ohranjene ječe. Dvorec Strmol sodi med pomembne feudalne objekte na Slovenskem in je razglašen za kulturni spomenik. Potreb življenju kraja dajejo ljudje. Nekaj več kot 3000 prebivalcev ima odlične pogoje za kvalitetno življenje. Železniška postaja, gasilski dom, banka, nakupovalni centri in objekt Gorenja dajejo možnosti za zaposlitev ljudi. Otroci pridno nabirajo znanje v osnovni šoli in se razgibavajo na urejenih igriščih. Občina Rogatec je ena izmed manjših občin v Sloveniji in meji na Hrvaško z mejnima prehodoma Dobovec in Rogatec. Ob koncu potepanja vam ponujamo še čudovit pogled na štajerski Triglav. Donačko goro, po kateri nosi ime tudi ansambel, ki ga danes gostimo v naši oddaji. Vračamo se iz prelepega popotovanja po Sloveniji. Kraj Rogatec je torej bil na vaših ekranih. Zdaj pa se bodo na vaših ekranih pojavili znani obrazi današnjih osrednjih gostov. To so ansambel Donačka. Dober večer. Dober večer. Čer. Brat in sestrica, ne? Tako je. Tako, Barbara in Marko. In prišlek. Prišlek, hvala. Ga imamo na testo. Ga imate na testo. Ja. Res. Marko, kako bi ti opisal zdaj bodočega, kako bi lahko rekli, če se bo pač pridružil zakonsko vaši družini? Ja, je zelo postaven fantič. Aha. Kakšne raznosti še ima? Kar nekaj centimetrov više od mene, tako da spoštovanje moram gojiti do takih oseb. Hvala, Marko. Tako da, to je vizualno. Stalo pa smo se že kar spoznali. Približno vizualno, dobro. Kdo je zdaj koga prej spoznal? Če zdaj gremo tako po vrsti, ne? Si ti spoznal Niju ali ona dva tebe? Ali si prej spoznal Barbaro ali Marko? Tako, kako se je to zgodilo? Barbara je najprej spoznala mene. Res? Ja. In ti Nijo. Potem sem jaz Barbaro. Aha. Potem, najprej je Barbara spoznala Markota. Potem je spoznala Barbara mene. Aha. Ne bom spet začel. Barbara je spoznala Markota, Marko je spoznal Barbaro, potem je Barbara spoznala mene in jaz sem spoznal njo. Skupaj se spoznala še tebe. Ja, ne. In kje ste se spoznali in se odločili, da boste ustvarili oziroma ustanovili svoj ansambl? Ustanovili smo ansambl pod Donačko goro, tam, kjer smo posneli to reportažo. Smo pa tudi precej prevadili v Mariboru, tako da nam je bil med študentskim življenjem to drugi dom. In vsi smo vadili pridno v petem domu.
Res? Ja. In se je to slišalo tudi izven sten tega doma. Ja, kako so žurko smo se naredili, kako so študenti, kolegi sprejemali recimo takte domače glasbe verjetno, ne? Ste vadili domačo glasbo, ne? Je seveda, v začetku čisto narodno zabavno, zdaj že tudi malo zabavno, ampak začneš pa z narodno zabavno. Jaz mislim, da je bilo to zelo dobro sprejeto, kajti ta glasba je če dalje bolj med mladimi razširjena in zelo priljubljena. Tako da smo imeli velik plus, ker smo lahko hitro naredili kako fešto. Krasno. Kaj pa ljubosumje recimo, ne? Glede na to, da ste povezani takole družinsko in tudi drugače, ne? Je kdaj težava recimo konkretno, zdaj če izpostavim? Si kdaj ljubosumen recimo? Predno bomo spet kaj lepega povedali. Ljubosumje je bilo, samo smo ga prodali. Ste ga prodali? Ja, prek meje. Prek meje? Ja, ker smo blizu meje na Hrvaškem, ne, in je to marsikaj se da prešvercati. Aha. In smo kar ljubosumje spodili na Hrvaško. In ste usmerjeni torej v glasbo, ja. V delovanje in seveda v uspehe. Danes... Ni na strah, veš? Ja, a ne? Veš ja. Kaj, ljubosumje je strah, da bi ti nekdo nekaj vzel, ne? Aha. Tako da nas se pa to ne bojiš. Ne. Krasno. Danes, tako? Radi damo. Radi date. Radi damo, sploh glasbo. Bomo upoštevali. Danes ste nam že dali glasbo, pa že smo vas obiskali, zdaj pa vam bomo poklonili še eno glasbeno izjavo, ki smo jo pripravili za vas. Tole glasbeno izjavo je podal gospod, ki ga seveda tudi osebno zelo cenim. Dolgo let je že na odrih in seveda tudi z vami je odlično sodeloval. Tako da predlagam, da se zdaj v tistem ekranu ogledamo tole glasbeno izjavo. Ko sem prvič slišal in videl ansambl Donačka, sem ugotovil, da je nastal nov ansambl s svežino, ki je drugačen od ostalih. Prav zato smo jih povabili tudi na naš jubilejni koncert, kjer smo ob njihovih pesmih vsi uživali. Njihov nastop je prijeten za ušesa in oči. Med nami se je spletla simpatija in prijateljstvo, da smo že in še bomo večkrat skupaj nastopili. Takole smo si ogledali današnjo izjavo za ansambl Donačka. Verjetno ste bili presenečeni, ko ste zagledali tale zelo znan obraz. Seveda legenda, vse kar se tudi glasu tiče, ne. Ja, fant je spraprotna, ja, fant je gospod Andrej je bil z nami. Vi ste sodelovali na koncertu njih in prav oni so potem prišli tudi na vaš koncert, na kratko v tem sodelovanju. Ja, to bi lahko celo uro govorili, ne? Mm-hmm. Ker je to izjemno občutek, ko imaš tako legendo na odru in z njimi lahko zapoješ skupaj skladbo, pa še to našo, mm-hmm. ki jo je napisala Barbara. Enkratni občutki in gospodje so zelo dostopni, glede na to, da so take zvezde in toliko naredili že v narodno-zabavni glasbi, posebej gospod Bergant, ki tako visoko poje mm-hmm. in to že poje kar precejšnje število let in nam je tudi povedal svoje zgodbice na vsakem koncertu, ko se srečamo, nas tako toplo sprejme, kako da smo že mi tudi 50 let skupaj, pa se poznamo takrat, ko so oni začeli. Tako da hvala res tem fantom z Praprotna, da so nas... Prečudovite trenutke, ne? Ja, da smo jih lahko spoznali. Kako so potekale vaje konkretno? Zdaj, če ste zaigrali skupaj to pesem, fantje so zapeli z vami. Kaj treme, Barbara, pa tako... Ali ni bilo treba veliko vaditi? Ja, trema ravno ni več prisotna, no, v tolikšni meni, kot je bila včasih. Uh-huh. Zdaj neke konkretne vaje z njimi nismo imeli, ampak mi smo za sebe vadili doma, oni so pa pač dobili ta naš, uh-huh. to našo pesmico, so jo zvadili in jim rekla, da takoj, ko smo probali že na generalki, se je neka kemija spletla, pa še malo klarneta pa violina zraven, pa če še lahko dodam, uh-huh. jaz ne bom pozabila besed gospoda Berga, na enem koncertu, ko je rekel, ko sta mi pa vidva z violino in s klarinetom tiste odgovore zaigrala pri čebalarju, moje pa srce zaigralo. Krasno. In mi je bilo to nekaj res lepega. Super. Torej smo izbrali Hvala. Pravega človeka za tole izjavo. Hvala lepa za enkrat, spoštovane gledalke in gledalci. Zdaj pa sledi hudomušna izjava našega Lojska. Hvala.
ja vidiš, kak sem jaz srečen, spet so prišli dečki z NTV-ja, a kaj sem jih videl na njivi, sem glih grudje nabijal, sem videl, so prišli, tak sem bil vesel, kaj še nisem bil do tak vesel do zdaj. Kaj so me dela rešili, kaj se mi je, tak se mi je suhi luf se mi je delal, tako da sem grudo videl, taka žeja me primila, da vam ne morem povedati. Tako da zdaj sem bil čisto veseli, kaj so prišli. Samo kaj sem pa onkrat malo gledal, sem videl dol, da imam ja še eno tako lepo, lepo našo staro zastavo. A vidite, kakva je to zastava? A vete to, da so to Kingstoni? Kingstoni so imali to pesmico na to foru, vete, kak je tu zastava? Ne dotikaj se je tam, tam, tam. A vidite, a ga niso naši menedžeri slušali, zdaj pa je vidite, kam je šel tam. Adio. Nemamo vič tama. Joj, kak sem žen zdaj. Zdaj moram nekaj spiti, dečka. Daj tam malo pauze, dobro? Pridemo nazaj. Razigrani in hudomušni Lojzek vam pripravlja novo merico smeha. Za svoje instrumente pa bodo kaj kmalu poprijeli tudi Donačka. Kako sem pomembna, ko stisneš me k sebi in rečeš mi draga, te pridem pogret. Se bi se rebele, zamenjala ne bi, občutka gozdi se, da moje v svet. Kako sem pomembna, ko prideš pred službo, daž nekomu držil, me čaka do treh. In greva uživa drug drugega družbo, v čisto navadni, a lepi greči. Ustvarjen si za me, življenje v tebi sem našla, si našla či zaklad. Ustvarjen si za me kot ptič vrgolenje, v meni na novo prebujaš pomlad. Kako sem pomembna, ko vzameš po mesto, me spet na večerjo, kot do tega. Mi vrata odpreš in kot belo nevesto, me peleš v kot, kjer je miza za dva. Kako sem pomembna, ko prideš pred službo, daž nekom održijo, me čaka do treh. In greva uživa drug drugega družbo, v čisto navadnih, a lepih reči. Ustvarjen si za me, življenje v tebi sem našla, največji zaklad. Ustvarjen si za me kot ptič vrgolenje, v meni na novo prebujaš pomlad. Povabim vas med viže mladih glasbenikov, ki se glasbeno preizkušajo na našem odru. Tekmovalnemu ansamblu za poredno številko 1 bomo imeli priložnost prisluhniti tudi danes. Ansambl Robert s takti domače glasbe išče in skuša pridobiti vašo naklonjenost in zelo jo potrebujejo tudi nocoj. Zato svoj glas za njih oddajte na 090-6767 in pritisnite številko 1. Da ljubezen bi spoznal.
časa pa nam teče, kdo ustavit bi jo znal. Noga moja so poletja, že minila danes vim, ta življenje dati cvitja, tudi kojem raz je sin. Dajte svoj glas za ansambel Rober na 090-6767 in pritisnite številko 1. Bomo izžrebali nekoga, ki bo prejel digitalni fotoaparat. Danes bomo izmed vseh, ki ste glasovali v mesecu aprilu, izžrebali nekoga, ki bo prejel LCD televizor. Ansambl Tomaža Rota ste prav gotovo že dobro spoznali. Verjamem, da se tudi njim v prihodnosti obeta še veliko lepega na odrih narodno-zabavne glasbe. Na našem odru so pravkar pripravljeni, da nam zopet zagodajo. Svoj glas za njih lahko oddate na 090-6767 in pritisnete številko 2. Vaških noči se vsak fant veseli, kadar gre k ljubici. Si noči sam sem za hišo sedel, z menoj na nebu je mesec svetel, pričaral davne pomladne jedni, mladost in vaške noči. Pod staro lipo smo zbirali se, nam družbo delal je vinček rumen. Ko padel prvi je mrak na zemljo, na vas smo šli s pesmjo. Hopa! Vaš
ženskih noči se vsak fant veseli, ko med prijatelji poje sredba si. Pri piklici do zore se mudi, jutro ga prepodi. Za hišo sedel, s menoj na nebu je mesec svetel. Pričaral davne pomladne jedni, mladost in vaške noči. Vaških noči se vsak fant veseli, ko med prijatelji poje sred vasi. Pri deklici do zore se mudi, jutro ga prepodi. Opa! Pri deklici do zore se mudi, jutro ga prepodi. Vota na 090-6767 in pritisnite številko 2. Izmed vseh, ki boste glasovali ta teden, bomo izžrebali nekoga, ki bo prejel digitalni fotoaparat. Danes bomo izmed vseh, ki ste glasovali v mesecu aprilu, izžrebali nekoga, ki bo prejel LCD televizor. Glas harmonike je navdušil tudi ansambel Obensalm, ki se kot tretji po vrsti predstavljajo v tekmovalnem delu naše oddaje. Časa za glasovanje žal ni ostalo več veliko, zato le urno oddajte svoj glas na 090-6767 in pritisnite številko 3 za ansambel Obensalm. Sva se zazrla, sva si odprla srca najina. Skupaj letela, cel svet imela, le za naju dva. Vroče ljubila, strast si delila, div je celo noč, vse to skrito je, nikomu zvedeti bo. Rad bi se hvalil, glasno znanil to, kar sva mi dva. Da si vse mi, ko si ob meni, bil bi do neba. To je vse, kar hočem imeti, nočem, da greš proč, pa domov bom šel, zapije, prej se poju. Moja je in moja bo, mi vseeno je za to, kar bo rečete na to, nekaj vem, to je to. Moja je in moja bo, moja je in moja bo, mi vseeno je za to. Kar bo rečete na to, nekaj vem, to je to, moja je in moja bo. Rad bi se hvalil, glasno vznanil to, kar sva mi dva. Da si vse mi, ko si obmenil, bil bi do neba. To je vse, kar hočem imeti noče, pa greš proč, pa domov bom šel, zapije, prej se poju. Moja je in moja bo. Vseeno je za to, kar pa rečete na to, nekaj vem, to je to, moja je in moja bo, moja je in moja bo. Vseeno je za to, kar pa rečete na to, nekaj vem, to je to, moja je in moja bo. Kar pa rečete na to, nekaj vem, to je to, moja je in moja bo. Rečete na to, nekaj vem, to je to, moja je in moja bo. Podajte svoj glas za ansambel Obensan na 090-6767 in pritisnite številko 3. Izmed vseh, ki boste glasovali ta teden, bomo izžrebali nekoga, ki bo prejel digitalni fotoaparat. Danes bomo izmed vseh, ki ste glasovali v mesecu aprilu, izžrebali nekoga, ki bo prejel LCD televizor. Še zadnji v tekmovalni vrsti stavijo na svoje glasbeno izvajanje in vižo,
ki jo bodo zapeli in zaigrali. Vse dobro vedo, da jim prav zmaga lahko prinese novo avtorsko skladbo, nov videospot in nagrado presenečenja. Ali bomo ansambl Glas slišali v finalni oddaji, pa boste odločili vi, spoštovane gledalke in gledalci, s klicem na številko 090-6767 in pritisnili številko 4. Torej, za ansambl Glas. Saj stavil sem, da skočim s padalom na zemljo. Oj ti prestita reč, koraj že šla je preč. Če preživim, ne stavim nikdar več. Nad oblaki bilo pa je res lepo, se okoli nas modra le nebo. Pa pilot dal je znak, zdaj skoči do slav. Daj pokaži, da si junak. Ja, koga se pa treseš? Dol skoč slav, pa pokaž, da si junak. Odrinem na zemljo, povem vam po resnici, prekrasno je bilo. Izgine kar na mah, ves tisti grozen strah, da višo bi letil, sem si želil. Hop, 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 padalo se opre in čas ustavi se, prečudovit razlit na moj dolinski svit. Ostal bi kar tako med nebom in zemljo, če me po cvičku ne bi žejalo. Odrinem na zemljo, povim vam po resnici, prekrasno je bilo. Izgine kar na mah, ves tisti grozen strah, da večno bi letil, sem si želil. Hop, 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 padalo se opre in čas ustavi se, prečudovit razgled na moj dolinski svit. Ostal bi kar tako med nebom in zemljo, če me po cvičku ne bi žejalo. In pritisnite številko 4. Bomo izžrebali nekoga, ki bo prejel digitalni fotoaparat. Danes bomo izmed vseh, ki ste glasovali v mesecu aprilu, izžrebali nekoga, ki bo prejel LCD televizor. Tako, videli ste tekmovalne ansamble meseca aprila. Ob koncu oddaje vam bomo lahko že zaupali, kdo bo prejel vstopnico za finalno oddajo in se tako pridružil ansamblu Fantastičnih šest. Naši telefoni so odprti, zato le pokličite in glasujte, ter se potegujte za lepe nagrade. Vsak teden namreč izžrebamo nekoga, ki prejme digitalni fotoaparat in danes bomo dobili tudi zmagovalca meseca aprila in izmed vseh, ki ste glasovali ta mesec, bomo izžrebali srečneža, ki bo prejel LCD televizor. Časa za glasovanje je skoraj do konca oddaje, ampak upam, da boste zdržali, kajti dobra glasba vas bo zagotovo spodbujala. In zdaj je čas prav za njo. Da še boš zavedno tega se boji. V zari večera je ogasnil smrtljaj, ker tebe ne bo več nikoli nazaj. Sem vidko izgubila upanja, ne, saj z novim bo dnevom drugače že vse. Za
Čim sem za mante čakala, za soncem odšla, bom noga. Po rosni bom trata plesala in drugo bolj varno toplo dlan si zase bom poiskala. Šel boš zavedno, tega se bojim. Življenje postalo je mavrični svet, kjer našla veselje in srečo sem spet. Zdaj pišem spomine vse lepe samo, a tebe v tej zgodbi nikoli ne bo. Zaprla bom vrata za teboj in zadnjič še za jo kala se vliti Nočih sem za mante čakala, za sonce močla, pomno dala.